Danes vidimo, da je volilna kampanja tukaj v Mariboru kar živahna. To je dobro, da se teme, ki so pomembne za prihodnost Maribora in pravzaprav celotne regije, diskutirajo tako v teh soočenih kot v posamičnih nastopih in predstavitvah kandidatov. Mislim, da je danes tudi glede na včerajšnje dogodke v Ljubljani nek poseben dan za Maribor. Včeraj je vlada počistila del vodstva ene redkih državnih institucij, ki ima lokacijo v Mariboru, mislim na Pošto Slovenije. V nadzorni svet Pošte Slovenije je včeraj vlada postavila več ljudi iz Kočevja kot iz Maribora pravzaprav ni nobenega. Mislim, da je to ponižanje za drugo največje mesto v Sloveniji in da bi se vsi, ki kandidirajo na lokalnih volitvah v Mariboru, morali temu enotno upreti. Danes pa sem jaz predvsem zato tukaj, da podprem gospoda Tomaža Kanclerja, arhitekta za boljši Maribor, kot našega kandidata na teh lokalnih volitvah. Mislim, da je njegov program tisto, kar je Maribor doslej pogrešal in kar v prihodnosti potrebuje. Še posebej mi je všeč, da so v programu gospoda Kanclerja in v programu liste Slovenske demokratske stranke tiste stvari, ki omogočajo, da Maribor gradi blaginjo na realni podlagi. Tudi gospodarske teme, zavedanje, da je potrebno ustvarjati nova delovna mesta in predvsem zavedanje, da mora Maribor izkoristiti svojo idealno geostrateško lego v Evropi, mesto ob stičišču 5. in 10. evropskega koridorja z bližino letališča in predvsem z razvojnim potencialom človeškim in siceršnjim, ki ga Maribor ima. Pritisk ze strani mestnih oblasti do Ljubljane, do centra, do prestolnice, do vlade, da se tega zaveda in da to financira vsaj v takšni meri kot recimo nadstandard v Ljubljani, mislim na Stožice, bi moral biti večji in na tej točki bo morala tudi nova mestna oblast in cel nov mestni svet Maribora združiti svoje moči. Zadnji dan volilne kampanje je vedno najpomembnejši. Volitve potekajo v 208 slovenskih mestih in občinah. Slovenska demokratska stranka kandidira v 206. Vložili smo liste vseh, v dveh sta bili že zavrnjeni. Pričakujemo ponovitev ali izboljšanje rezultate iz leta 2006, ko je Slovenska demokratska stranka na lokalnih volitvah gladko zmagala. Pričakujemo tudi povečanje števila županov, ki jih podpiramo ali ki kandidirajo na naših listah. Predvsem pa pričakujemo, da bodo slovenska mesta in občine na čelu dobile v prihodnjem mandatu ljudi, ki bodo tako sposobni kot pošteni. Za dobro vodenje občin in mest je potrebno oboje. Tudi za Maribor pričakujemo izboljšanje, ponovitev zmagovitega rezultata izpred 4 let ali izboljšanje tega rezultata. Pričakujemo uvrstitev gospoda Kanclerja v drugi krog in njegovo zmago, potem zagotovo nima konkurence, kar se tiče programa. In glede na moje izkušnje, ki jih imam, ko sem srečeval župane prestolnic ali pa večjih mest po Evropi ali v svetu v mandatu, ko sem bil predsednik vlade, mi je zelo všeč, da je tudi njegov poklic arhitekta tisto, kar omogoča, da ima njegova vizija stvarno podlago v znanju. Torej, kar se tiče podpore, je dobrodošla od vseh, ki sprejemajo program, ki ga ima gospod Kancler. Mislim, da tukaj ni nikakršnih zadržkov do nikogar. Slovenska demokratska stranka manifestira svojo odprtost tudi za dejanje. Ne nazadnje, ko smo zmagali na državnozborskih volitvah leta 2004, smo v koalicijo povabili vse parlamentarne stranke. Sodelovali so vse tiste, ki so to želeli.